Spoštovani, lepo pozdravljeni. Dovolite, da predstavim pogled internista na aerogeno širjenje novega koronavirusa. Gre seveda za pogled z interne klinike, vendar verjemite, da smo se tudi internisti v zadnjih mesecih precej od blizu spoznali z novim koronavirusom. Na kliničnem oddelku za žilne bolezni interne klinike je v jesensko-zimskem valu prebolelo COVID približno 3/4 medicinskih sester in 1/3 zdravnikov. Seveda vsi dobro poznamo splošna priporočila o razkuževanju rok, uporabljanju mask in držanju varnostne razdalje. Ko pride do tolikšnega števila okužb, se človek seveda zamisli in začne brati literaturo. Vidimo iz epidemioloških podatkov, da je Slovenija med državami, ki imajo največji problem s COVID-om, z dnevno incidenco na milijon prebivalcev. So pa seveda vse države na severni polobli tiste, ki imajo orjaški problem z drugim valom, neprimerno večji, kot je bil spomladanski prvi val. Zanimivo je, da države, ki imajo sedaj v času naše zime topli letni čas, imajo bistveno manjši problem kot recimo v Sloveniji. Čile je imel problem v času zime na južni polobli, zdaj je ta problem bistveno manjši in tudi revne države, kot so na primer Alžirija, Kenija, Indija, imajo bistveno manjši problem kot mi in naši sosedi. Dovolite, da čisto na kratko ponovim tri osnovne načine za prenašanje okužbe s SARS-koronavirusom 2. Prvo je seveda dotikanje kontaminiranih površin, tako imenovanih pasivnih vektorjev ali fumitov, kamor so padle kužne kapljice, ki jih je okuženi izdihal oziroma izkašljal in se jih je nekdo drug dotaknil z rokami in jih zanesel v nos ali v oči. Ta način prenosa pravzaprav ni zelo pogost. Potem pride tako imenovani kaplični prenos, gre za tako imenovane velike kapljice, večje od 5 mikrometrov, kužne kapljice, ki jih oddaja v okolico okuženi in se zanesejo neposredno v dihala oziroma oči prejemnika. Te kapljice naj bi padle na tla v razdalji približno 2 metra od izvora. Tretji način prenosa so pa mikroskopske kapljice, tradicionalno pod 5 mikrometrov v premeru, ki lebdijo v zraku dolgo časa in se širijo po prostoru na velike razdalje, ustvarjajo tako imenovane kužne aerosole in so odgovorne za aerogeni prenos. Vprašanje je, ali obstaja ostra meja med kapličnim in aerogenim prenosom. Odgovor je ne, ne obstaja. Gre za kontinuiran proces. Kako to vemo? Že leta 2009 je Lidija Moravska, ena od vodilnih raziskovalk aerosolov, ugotovila, da človek pri različnih respiratornih dejavnostih izloča kontinuum kapljic, ki so pa pretežno manjše od enega mikrometra. Pri normalnem dihanju je output teh kapljic precej majhen, pri petju bistveno večji, pri kašljanju seveda ravno tako. Bistveno je, da je razporeditev zvezna in da je maksimum pri velikosti pod en mikrometer. Kaj to pomeni? To pomeni, da pravzaprav so izpolnjeni fizikalni pogoji za aerogeni prenos COVID-a. In na to temo sta Lidija Moravska in profesor Donald Milton napisala vabljeni komentar v revijo Clinical Infectious Diseases poleti letos, 2020, julija. V članku sta opozorila na pomen ventilacije in zračenja, kadar je ventilacija preslaba in kadar so okna zaprta, se v prostorih, v katerih je kužna oseba, nabere
kužni aerosol, ki okuži drugo osebo. Če je ventilacija ustrezna, če so okna odprta, potem je teh kužnih aerosolov bistveno manj in verjetnost okužbe druge osebe bistveno manjša. Kar je zanimivo, je, da je ta komentar podpisalo 239 znanstvenikov z vsega sveta in to je seveda vzbudilo kar veliko pozornost. O tem je pisal New York Times 4. julija, 4. of July, Independence Day, in s takim mal sensacionalističnim naslovom. 239 ekspertov ima eno veliko trditev, koronavirus se širi aerogen. To seveda bi bila lahko lažna novica, če ne bi o tem zelo kmalu, malo zatem pisala tudi najuglednejša naravoslovna znanstvena revija Nature, ki je pravzaprav povzela rezultate tega članka iz Clinical Infectious Diseases in opozorila na problem aerogenega prenosa, ki ga pravzaprav Svetovna zdravstvena organizacija ni bila pripravljena kar tako sprejeti. Še več, ta druga najuglednejša znanstvena naravoslovna revija Science je o tem aerogenem prenosu pisala oktobra, 16. oktobra in če dovolite, na kratko povzamemo vsebino tega članka. Šli so še malo dlje od predhodnikov in so postavili trditev, ne samo, da je aerogeni prenos možen, ampak da je pravzaprav aerogeni prenos glavna pot prenosa koronavirusa, ki povzroča COVID-19. Postavili so pod vprašaj tudi to mejo 5 mikrometrov kot mejnika med kapljičnim in aerogenim prenosom in so pravzaprav pokazali študije, ki so izmerile, da delci kapljice, ki so manjše od 100 mikrometrov, to se pravi manjše od 0,1 milimetra, lebdijo v zraku in se širijo na bistveno daljše razdalje kot ta tradicionalna 2 metra. To je to, kar smo ravno kar povedali. Torej, trdijo avtori tega članka iz Science, da je verjetnost, da nam nekdo kihne v obraz in se okužimo direktno, bistveno manjša kot verjetnost, da vdihnemo kužne aerosole. Skratka, pozvali so odgovorne, da poleg seveda klasičnih zaščitnih ukrepov, nošenja mask, socialnega distanciranja, higiene rok, poskrbijo za to, da se čim več aktivnosti socialnih premakne v odprte prostore, to je seveda možno za koncerte, ni možno za bolnišnice ali pa domove ostarelih, da se izboljša ventilacija in filtracija zraka, to je pa silno pomembno v bolnišnicah in domovih ostarelih, in da se izboljša zaščita delavcev, ki imajo visoko tvegano dejavnost, to se pravi zdravstveni in negovalni delavci. Tole je še en zelo zanimiv članek, ki ga je objavila skupina profesorja Jureta Leskovca s Stanforda in sicer o tem, kako so se gibali ljudje v Ameriki in kje so se okuževali. Gre za podatke iz mobilnih telefonov, ki so jih pokrili s podatki o okužbah in seveda, torej to je bilo anonimizirano, ampak kljub temu ta študija recimo v Evropi sem prepričan ne bi bila nikakor mogoča zaradi zaščite osebnih podatkov. Skratka, dobili so anonimizirane podatke o gibanju preko telefonov od 98 milijonov ljudi v Ameriki in njihova glavna ugotovitev je bila, da je manjšina superspredarskih točk povzročila večino okužb. Če si tole pogledamo pobližje, so celo razdelili točke okuževanja na tiste Američane z
visokimi dohodki, to se pravi, ta zgornji decil po dohodku, in so primerjali z revnimi Američani spodnji decil po dohodku. Zdaj boste rekli, kje je te podatke dobil, jaz si ne znam predstavljati drugega, kot da mobilni operater v svoji prijavi zahteva tudi neke podatke o letnih dohodkih in potem lahko na ta način tako ljudi v Ameriki razdeliš. No, kaj se je izkazalo? Precej zanimive stvari. Te premožni Američani so se okuževali v fitness centrih, v kavarnah in v restauracijah, revni Američani so se pa okuževali v cerkvah. Gospel je seveda čudovit za dušo, ampak očitno za širjenje korone pa ni tako dober oziroma je precej nevaren. Zdaj, tisto, kar te analizi manjka, je seveda karkoli o bolnišnicah in o domovih ostarelih. Tam pravzaprav najbrž premalo ljudi, bolnikov s seboj nosi mobilne telefone, da bi bili ti podatki uporabni. Skratka, iz vsega tega povedanega o aerogenem prenosu je nastal en matematični model, ki sta ga izdelala dva profesorja iz MIT, Massachusetts Institute of Technology, Bazant in Bush. In ta model bi mogoče na kratko predstavil. Zdaj, tisto, kar sta privzela, je ena taka, za mene bila kar huda trditev, da je infektivna doza le nekaj deset virionov. To sem šel pregledati in pravzaprav sem našel podatke, da je povprečna infektivna doza novega koronavirusa nekaj več kot 100 virusnih partiklov, da pa v resnici je pri inhalaciji v dihala infektivna doza bistveno nižja kot pa intranazalno. To se pravi, očitno nas nosni izločki, sluz do neke mere ščitijo, če pa pride to globoko v dihala, pa so že zadostne, precej majhne količine virusa, to je res prav grozljivo, nekaj deset virionov pa si okužen. Skratka, še posebej v luči te nove mutacije, ki je zdaj v bistvu zagnala paniko v Veliki Britaniji. Mislim, da so se avtori kar prav odločili, da so to vzeli za neko infektivno dozo. Spet so ponovili to, da v bistvu gre za neko zvezno distribucijo kapljic, ki jih okuženi izdiha. Tole je pokazano na temle grafu. Če pojemo, seveda bistveno večji output virusa kot pri mirnem dihanju. A ne? Skratka, to so redi velikosti razlike. Input virusa v odvisnosti od aktivnosti je zelo pomemben. No, tole so prikazali na neki skali super spreaderskih dogodkov. Tale Skagit Valley Choral je ena cirkev, kjer je v bistvu ob enem okuženem pevcu se praktično 70% ljudi v cerkvi okužil, čeprav so bili precej daleč od pevskega zbora. To so pa potem drugi dogodki, vključno z to prvo Diamond Princess križarko, kjer so se dokazano okužili tudi ljudje, ki niso bili v tesnem stiku z drugimi okuženimi. Tu je graf, ki prikazuje, kdaj pride do okužbe druge ali tretje osebe, če je vzpostavljeno stacionarno stanje kužnega aerosola in seveda v odvisnosti od ventilacije. Kadar imamo slabo ventilacijo, 0,34 air changes per hour, to se pravi tretjina zraka se zamenja v eni uri, potem je v tipični sobi negovalnega oddelka v domu starejših občanov čas do okužbe druge ali tretje osebe, ki stopi v ta kužni aerosol, silno kratek. Silno kratek, meri se v minutah. Če je ventilacija dobra,
je ta čas daljši, stacionarno stanje se vzpostavi pri nižji koncentraciji kužnega aerosola, še vedno pa ni briljantno. Skratka, analiza kaže, da pravzaprav je stanje v domovih za ostarele silno zaskrbljujoče, kar se sklada z realnimi podatki. To, kar je strašansko v nebo vpijoče na tem grafu, je, da če pri slabi ventilaciji oseba vstopi v kužni aerosol, se bo okužila že po 3 minutah aerogenu. Seveda pa stacionarno stanje ni vselej že vzpostavljeno. Situacijo imamo, ko okužena oseba šele vstopi v nek prostor in aplikacija na tej povezavi je namenjena temu, da lahko ugotovimo, po kolikšnem času bo statistično verjetno prišlo do okužbe druge ali tretje osebe. Naredimo eno majhno vajo s to aplikacijo, s tem modelom. Izberemo 30 kvadratnih metrov veliko bolniško sobo z višino stropa 3,7 metra, z ventilacijo, ki pomeni slabo zatesnjena okna, približno tretjina zraka se zamenja v eni uri, nimamo posebnega filtracijskega niti recirkulacijskega sistema in zrak je precej suh, 20% vlago imamo v zraku. Če osebe v tej sobi ne nosijo maski in mirujejo, kar je tipično za bolnike, bo prišlo do okužbe pri drugi osebi statistično po 10 urah, če sta pa še 2 osebi poleg okužene noter, se bo pa ena od njih okužila po približno 5 urah. Če nosijo maske, pa če tudi govorijo, bodo časi daljši, druga oseba se bo statistično okužila po 25 urah, ena od 2 dodatnih oseb po 13 urah. Poglejmo, kaj napravi bistveno boljša ventilacija. 8 zamenjav zraka na uro, to pomeni dober prezračevalni sistem, še vedno brez filtracije. Če bolniki ne nosijo mask in mirujejo, se bo druga oseba po prihodu prve kužne okužila statistično šele po 4 dneh. Če so notri 3 osebe, se bo ena od 2 neokuženih okužila po 2 dneh. Z maskami seveda še bistveno daljši časi. Še en faktor poleg zračenja je v literaturi precej omenjan, to je vlaga v zraku. In sicer v bistvu gre za to, da ko kapljica pride iz človeka v zrak, ima 2 možnosti, da v bistvu se začne sušiti ali pa da raste. Zdaj, če je zrak zelo suh, bo kapljica se sušila, virus noter ostane sposoben okužbe in ti aerosoli so dolgo časa v zraku. Če je pa zrak vlažen, se pa kapljica po teoriji veča in pade na tla. To je teorija. Vsi pravijo, da je suh zrak škodljiv zdravju. Po zimi je toplotna kapaciteta zraka za vodno paro bistveno manjša kot poleti. Poleti pri višjih temperaturah zrak vsebuje več vlage, po zimi manj in tudi ko suh zimski zrak vstopi v notranje prostore in se ogreje na sobno temperaturo, zrak ostaja suh. Povsem upravičeno se vprašamo, ali temperatura zraka, ki je proporcionalna vlažnosti, prispeva k aerogenemu prenosu. Vsi jasno vidimo, da je drugi val epidemije v zimskem času neprimerno večji od spomladanskega vala. Tole smo že povedali, optimalna je 40-60% vlažnost zraka v notranjem prostoru. Naredimo simulacijo, kako sprememba relativne vlage v prostoru vpliva na čas do okužbe
druge osebe oziroma tretje osebe, ko v prostor stopi kužna oseba. Tole smo že pokazali, a ne, če imamo 20% vlago, pa samo nezatesnjena okna, bo prišlo do okužbe druge osebe po približno 10 urah, če sta dve dodatni osebi v sobi, poleg okuženega se bo eden od njiju okužil po 5 urah, če ne nosijo mask. Torej, kaj se zgodi, če v teh enakih pogojih povečamo relativno vlago na 60%? Druga oseba, če ne nosijo mask, se bo okužila ne po 10, ampak po 13 urah. Torej, nekaj efekta je, ni pa dramatično. Če si pogledamo tole tabelarično, vidimo zelo jasno, da dobra ventilacija dosega bistveno večje učinke kot pa vlaženje zraka. Druga oseba se bo po prihodu kužne okužila pri 20% vlagi ob slabi ventilaciji po 10 urah, ob še naprej slabi ventilaciji in 60% vlagi po 13 urah. Če imamo pa dobro ventilacijo, pa čas do okužbe druge osebe podaljšamo na 4 dni. Zaključek je torej, da vlaženje zraka ne more nadomestiti dobre ventilacije. Kaj pa filtriranje zraka? Obstajajo tako zvani HEPA filtri, High Efficiency Particulate Arresteri, ki po evropskih standardih morajo ob prvem prehodu zraka odstraniti 99,95% delcev, ki so večji od 0,3 mikrometra. Pri tem lahko že kar takoj povemo, da koronavirus je velik 0,125 mikrometra oziroma 125 nanometrov. To se pravi, ti filtri bi morali odstraniti 99,95% korone iz zraka. Obstajajo različni fizikalni mehanizmi, kako ti filtri z različno velikimi porami delujejo. Ampak to niti ni toliko pomembno. Pomembno je, kakšna je učinkovitost teh HEPA filtrov v odvisnosti od delcev zraka in nekje tukaj pri 0,01 mikrometra so še kar učinkoviti. So še kar učinkoviti. Torej, kaj pišejo o tem, ali lahko HEPA filtri zaustavijo koronavirus? Morda tole omenim, to je spet iz New York Timesa. In opomba pri tej objavi je, da so to svojo objavo popravili glede na update centra za obvladovanje okužb, Center for Disease Control, ki je v bistvu v Ameriki za razliko od WHO kar zelo odkrito priznal pomen aerogenega prenosa. To se pravi, to smo že povedali, a ne? Virion korone je velik 125 nanometrov oziroma 0,125 mikrometra in HEPA filtri ga kar učinkovito zaustavljajo. Pišejo, da medicinske ustanove že od druge svetovne vojne dalje uporabljajo te HEPA filtre za to, da zmanjšajo aerogeni prenos različnih patogenov. No, zdaj pri nas v UKC to najbrž niti ni toliko še v veljavi, morda pa upam, da v prihodnje bo. Tole je pa sploh zanimivo. V bistvu, kaj so naredile šole, javne šole v New Yorku? A ne, dodale so tem svojim ventilacijskim sistemom Heating Ventilation Air Conditioning HEPA filtre in so jih novembra letos kupile 30 tisoč. 30 tisoč z namenom, da v bistvu ohranjajo zdrav zrak v razredih in preprečijo superspredarske dogodke. Še nekaj je vredno omembe, a ne, ultraviolična svetloba. Zdaj, ultraviolična svetloba je problematična, ker je ne moreš uporabljati, ko so ljudje v prostoru. Obstaja pa neka posebna dolžina, tako zvana far UVC svetloba, 222 nanometrov, ki še vedno inaktivira virus, ni pa škodljiva tkivom.
To je sicer zaenkrat eksperimentalno, nima še nikakršnih certifikatov in skratka ne mogoče to uporabljati klinično, ampak silno zanimiva ideja. Skratka, ta valovna dolžina 207 do 222 nanometrov učinkovito ubija viruse in naj ne bi bila škodljiva za človeška tkiva. Zdaj, v nekih jakostih, ki so sicer dovoljene za sevanje približno 3 milidžule na kvadratni centimeter na uro, so dokazali, da ta v bistvu prilagojena UV svetloba ubije po 8 minutah 90% virusov, po 25 minutah 99,9%. To so pa študirali na nekih neškodljivih sevih korone, tistih, ki povzročajo ta tako zvani nahod, ne. Skratka, morda bo kaj iz tega, upajmo, da bo, drugače pa seveda UV svetilke lahko uporabljamo takrat, ko ljudi ni v sobi. Recimo na kliničnem oddelku za žilne bolezni trenutno preizkušamo eno čistilno napravo za kateterski laboratorij, ki naj bi v približno 20 minutah povsem počistila zrak. To je v kateterskem laboratoriju možno med enim in drugim posegom, v bolniških sobah je pa to težje. Dajmo si za konec pogledati še, kaj menijo eksperti. Tole je glavna znanstvenica WHO, ki pravi, da so seveda večkrat vzeli v poštev ta aerogeni prenos kot možen, ampak sigurno pa ne dokazan način prenosa. In pravi, there is a strong debate on this. Zdaj, moj komentar je, da seveda gospa ima prav, da randomizirane študije ni, verjetno je tudi zlepa ne bo, gotovo pa težko zanikamo, da se skladajo fizika, fiziologija, patofiziologija in case series o aerogenem prenosu. Kaj pravijo naši eksperti, profesor Beović, ki so mi poslal ta model v pregled, mi je napisala, da to, da se virus širi po zraku in da so zaprti prostori tvegani, je kar jasno. Ventilacija je zelo pomembna, še najbolje v naših razmerah klasika, zato smo tudi COVID oddelke razsejali v periferne stavbe, kjer se odpirajo okna. Prosil sem še za mnenje dr. Matjaža Leskovarja, ki ga poznamo z Facebooka, kjer objavlja napovedi gibanja epidemije. Skratka, reaktorski fizik po osnovni izobrazbi. In napisal mi je sledeče: če so avtorji svoje modele ustrezno zasnovali in ustrezno validirali na poznanih primerih, kot navajajo v članku, potem so zaključki verjetno pravi in njihova aplikacija uporabna. Je pa predpostavljeno, da je le en okuženi v prostoru. Če jih je več, je treba čase deliti s številom okuženih. Po moji oceni je trenutno v Sloveniji kužen vsak 25. prebivalec, tako da je verjetnost, da imamo v množici več kužnih, relativno velika, kar je treba upoštevati. Na koncu se je pa še celo malo začudil, zakaj ga pravzaprav gnjavim s temi vprašanji, ker da je to pravzaprav že kar splošno sprejeto. In takole napisal: imam občutek, da je možnost aerogenega prenosa okužbe pri COVID-u nekako splošno sprejeta, zato tudi priporočila glede zračenja prostora. Torej, namesto zaključka, a ne, še vedno, če gledamo tele številke, v bistvu naši sosedi nekako so le bistveno zmanjšali breme dnevnega števila okužb, mi pa sicer zdaj tudi začenjamo zniževati, ampak še vedno smo na precej višjem nivoju od recimo Nemcev, Avstrijcev, Italijanov in celo Belgijcev. Seveda vsi željno čakamo cepivo, ki je fantastično, skratka že nekje po 10 dneh imunski odgovor spravi v bistvu napredovanje okužb v nek praktično plato, medtem ko tisti, ki so dobili placebo, se linearno s časom okužujejo naprej. Skratka, vprašanje je, ali bomo vse delali po starem, ali bomo mogoče tudi kakšne fizikalne metode uporabili, da širjenje virusa zmanjšamo, da smo malo bolj aktivni. Jasno, nihče ne spravlja pod vprašaj higiene rok, nošenja mask, socialnega distanciranja. Spodbujanje dejavnosti na prostem je super stvar, ampak v bolnicah pravzaprav zelo težko.
Tole je meni zelo po duši, a ne vedno povem, da seveda pogrešam to, da bi smel iti na pokljuko, pa se poditi po gozdu, pa na kakšen hrib iti. Tako da upam, da bo to kdaj spet mogoče, a ne. Skratka, paziti na super sprejderske dogodke, mogoče bolj kot nediskriminatorno omejevati gibanje. Tole je pa nekaj, kar pa res bi pa morali narediti v bolnišnicah, izboljšati ventilacijo in filtracijo zraka, ne ventilacijo tam, kjer so okna na razpolago, filtracijo tam, kjer jih ni. Po mojem, eden od nujnih ukrepov in pa poskrbeti za boljšo osebno zaščito tveganih poklicev. A ne, vemo to, da kirurška maska pravzaprav ni osebno varovalno sredstvo, je v bistvu sredstvo, ki varuje našega sočloveka. Šele pri FFP2 oziroma N95 maskah v bistvu se začne osebna varovalna oprema oziroma zaščita tistega, ki masko nosi. Tako da po mojem bi bilo to potrebno zagotoviti. Vemo, da to vse skupaj ni poceni, ampak epidemija je seveda bistveno dražja kot ti varovalni ukrepi. Še na eno stvar bi opozoril. V zaprtih javnih prostorih je možno namestiti merilce izdihanega CO2 kot indikatorje količine aerosolov. Priporočena količina je pod 750 ali vsaj pod 1000 delcev na milijon. To ponekod že uporabljajo in v bistvu s tem privabljajo stranke, da kažejo, da je njihov zrak čist oziroma priporočljiv. Seveda treba je vedeti, da če ljudje zelo glasno govorijo ali pa celo pojejo, potem CO2, nekje proporcionalen metabolični aktivnosti, ne odraža več tega outputa virusa. Še enkrat, ni poceni, ampak epidemija je bistveno dražja od omejevanja. Tukaj se vam jaz zahvalim za pozornost. Zemlja se bo vrtela naprej, kakorkoli se mi odločimo oziroma ravnamo. In resnično hvala za vašo pozornost.